Današnji peč mogoče po samih konceptualnih vzvodih ne bo toliko drugačen, kar sem pa napovedala že na začetku v tem programu, je pa to en poskus sestavljanja peča iz izključno tistih modulov, ki obstajajo tudi v fizični obliki. Namen današnjega kursa na nek način je, da si pogledamo, kako bi lahko iz tega digitalnega vmesnika prešli postopoma v fizično obliko. A lahko zdaj s temi stvarmi, ki smo jih se naučili, s temi nekimi postopki, a lahko pridemo do tega, da si naredimo resno škatlo, resni modul, kaj zdaj pomeni, oziroma tako, to ne bi bil tak uvod v to, kako preideš iz igračkanja na računalniku v čisto prave fizične module. Zato sem tukaj izbrala izključno tiste module, ki obstajajo v fizični obliki, ne ravno od vseh proizvajalcev. Zdaj, kadar kliknete z desnim gumbom, da bi izbrali module, je, če želite videti, kateri moduli so izključno tisti, ki so v fizični obliki, se jim reče hardware clone oziroma fizične kopije. In greste v tag oziroma v značko in izberete hardware clone. In potem vam sistem filtrira, da imate samo tiste module, ki obstajajo v fizični obliki. Vseh skupaj v VCV-ju je tam okrog 225 od skupno približno 2000 modulov, ki obstajajo. Zdaj proizvajalcev, ki so naredili fizične variacije oziroma ki imajo fizične module, pa so jih naredili v digitalni obliki, je približno 20. Nekateri od teh so dost veliki in znani in imajo tako tudi po 20 ali pa še več modulov. To so Instruo, Audible, Mutable Instruments, pa Befaco, pa Nozoid. Mislim, da te so taki, ki imajo pa še RebelTech, ima kar nekaj, pa Grayscale. To so te proizvajalci, ki imajo dokaj veliko modulov objavljenih. Večino teh manjših, nekih butičnih proizvajalcev imajo pa en modul, recimo tako kot Bastel iz Češke imajo objavljen en modul, ki je to dokaj programsko dokaj zahteven poseg. Nekateri so objavili tudi module, ki obstajajo v fizični obliki, pa so tudi v VCV-ju plačljivi. Depfer je tak, ki ima v fizični obliki neomejeno veliko modulov, pa je zelo tak, recimo to, kar bi bil za mene, to, kar bi bil v VCV-ju ta default, se pravi privzeti moduli, se mi Depfer zdijo za Eurorack taki neki bazični privzeti moduli. Vult recimo, ki ima v VCV-ju več kot 20 različnih modulov, mislim, da smo mi tudi imeli neke perkusivne, so pa imajo v fizični obliki od teh, ki so v VCV-ju recimo samo 4. Tako da je treba kar malo prebrati, pa malo biti inventivna. Jaz v tem peču, ki sem ga vam za danes pripravila, so vsi moduli tudi obstajajo v fizični obliki, razen tega mikserja. In mogoče bi naslovila mečkano to vprašanje, kako sploh uporabljati mikser. Kot ste opazili, jaz vedno v vsakem peču se zelo veliko zanašam na to, da grem preko mikserja ven, pa da vsak kanal penam, ampak to ni nekaj, kar je normativ, recimo dost uporabnikov modularnih sintov ima veliko bolj enostavne samo stereo output, mogoče par parametrov mikserje, zaradi tega, ker imajo drugo metodo dela, ne zanašajo se na to channel-based miksanje, kar recimo je meni všeč. To vam sam zato pravim, da lahko, če delate po drugem principu, vam mogoče ni treba
delati s kanali. Delo s kanali je tudi na nek način malo bolj simplistično, zaradi tega, ker če hočeš narediti dovolj bogat zvok, pa ga pelješ samo preko stereo ven, potem moraš tudi zelo kompleksno modularno sintezo uporabljati. V VCV-ju ni mikserja, tovrstnega večkanalnega mikserja, ki bi obstajal v fizični obliki, so pa nekateri drugi in skozi to sem vam želela tudi predstaviti eno platformo, kjer lahko brskate za fizičnimi moduli. Reče se Modular Grid in namen tega Modular Grida je, da poiščete, kateri moduli obstajajo, od katerih proizvajalcev. Recimo, če grem kar na cel seznam, zelo podobna logika je kot brskanje po VCV-ju, kjer so recimo proizvajalci, pa so potem funkcije, to, kar imamo recimo tudi v VCV-ju, recimo attenuator, pravi odjemalec, ali pa distortion, ali pa, ne vem, filter in tako dalje. Pri fizičnih modulih je pomembna še ena reč, ki se ji pa reče HP. HP je mera za širino modula. Najmanjši moduli, mislim, da nimajo en HP ali celo za en HP obstajajo, ker to je res miceno. Mislim, da so večinoma najmanjši 2 HP in sicer HP je mera 5,08 mm. In to je posebna mera za Eurorack, ki ima recimo ena vrstica, to, ko vidimo v VCV-reku kot eno vrstico, v modularnem sistemu meri točno 3 U. U je zopet mera za modularni sistem in sicer za višino in meri 13,3 mm. In da si boste znali predstavljati, recimo, mislim, da tale Instruo modul bi bil 4 HP, se pravi polovico je 2 HP, kar je najtanjše, potem drugi so pa recimo tale bi bil takole na uč ene 12 ali pa 14 HP in to se kar nabere in potem tak standard za te modularne reke je, se pravi za te škatle, je recimo 108 HP-jev širine in na ta način tudi po teh HP-jih tudi kupujete te škatle za modularce, kar je pa potem en tak tetris, ne, tega ne čutimo, teh omejitev ne čutimo v VCV-ju, čutimo jih pa v fizični obliki, da se ta recimo 108 HP zelo hitro zapolni in da je treba potem imeti več vrstic in tako. Z enimi takimi malimi šravki se pritrdijo in treba imeti v sami škatli tudi napajanje za ta mikser, ki ga imamo tu, ki ne obstaja v fizični obliki, bi bil recimo nadomestljiv VMD Performance Mixer, ta je prav 8-kanalni, to je zelo podobni kot ta, ki ga imamo v VCV reku, je pa še nekaj drugih opcij, recimo 4-kanalna Ostrava ali pa DAB mikser, ki je pa meni se zdi tudi 4-kanalni, pa dokaj veliko možnosti ima. Zdaj po novem pa mislim, da bo še tale 6-kanalni tudi objavljen. Večinoma so pa manj kanalni, ne? So samo 2-kanalni stereo. Ok, pa da gremo kar na grajenje današnjega modula, zvenel bo tkole. Mislim, da današnjega zvezka zvenel bo tkole. Tak nek čakajoči, perkusivni, ki ga lahko tudi precej oblikujemo.
kar začeli nov zvezek. Zbrisala bom scope in mixer. Mixer bomo izbrali. Ok, zdaj imam na hardware clone nastavljeno. Grem na all text, da dobim ta 8-kanalni mikser, ki ga ponavadi uporabljamo. Potem bom pa za nadaljno brskanje kar nastavila tu tage hardware clone, tako da bomo imeli samo tiste, ki so v fizični obliki. Pa kar main output damo v audio device. Nastavimo tukaj, če nimamo, recimo jaz moram sound kartico izbrati, da mi ne bo gličalo, to smo zadnjič rekli, nastavim lag na 2000 ali pa na 4000 milisekund. Potem pa seveda najprej naredimo srčiko našega zvezka in sicer clock. Clock je malo bolj, recimo, enostaven, kot smo ga vajeni od prejšnjih klokov, ta ima samo recimo razdeljevanje, multiplikacijo, se pravi clock multiplier je, ima dve opcije multiplikacije in osnovni clock na BPM-e, pa ga zaradi tega, da bo dosti hitro sprožal, damo kar na 200 BPM-ov, ker kljub temu, da to bomo videli, kako se bo kasneje obnašalo. Za to, da bomo imeli malo bolj pester clock, ker je ta zelo enostaven, bi dal tudi en clock divider, se pravi razdelilec ure, ko se mu reče divide and conquer. In tukaj imamo recimo 3 na 2, 5 na 2 ali pa na vsak drugi bit, na vsak četrti bit, se pravi deljene poliritmične ritme ali pa samo ponovitve na določen bit. Pa damo input od kloka vsak divider, zaradi tega, da nam potem lepo razdeljuje po teh kanalih, to bomo za kasnejše module uporabljali. Zdaj pa najprej vzamemo od Instruo. Instruo je eden od teh proizvajalcev, ki je tudi zelo lep, ne? Pa ima ogromno modulov in od njih vzamemo eno reč, ki se ji reče tag, oziroma upam, da se tako izgovori, in to je sample and hold, ki nam določen trigger zadrži na sprožitvi. Se pravi, da se lahko ne da samo enkratno udari, ampak da tam drži to voltažo. Naslednji modul, ki bi ga dali, recimo, če želimo, da nam to voltažo drži, bi bilo fino tudi, da ta voltaža ni predvidljiva, ampak da jo nekako naključno razporedimo. Zaradi tega bomo vzeli od Audible Instruments oziroma od Mutable Instrument eno reč, ki se ji reče random sampler, in ta naključno proizvaja določene bite glede na to, kaj mu damo notri, je dokaj kompleksen in je tudi fin zaradi tega, ker se lahko fino potem z njim, se lahko fino igramo, da ta zvezek ni preveč enodimenzionalen. Najprej, kar je treba narediti, je, da sample and hold, če hočemo, da nekaj drži, moramo to tudi trigati in to trigamo kar s klokom. In damo kar ta prvi, najhitrejši clock noter. Output pa damo v clock od tega random samplerja. In potem bo v outputih random samplerja ta random sampler proizvajal določene triggerje. Seveda lahko hitrost, s katero to
sproža, nastavimo, pa koliko, na katero stran se obrne, lahko tudi nastavimo, pa recimo dolžino lahko podaljšamo, to bomo še kasneje videli. V kaj pa to peljemo? Ne? Zdaj smo naredili eno malo bolj kompleksno urico in hočemo, recimo, kasneje bomo uporabljali eno zadevo, ki je lahko tako kot nek filter, ki lahko deluje kot tudi generator perkusivnih zvokov, ampak da bi pa te perkusivni zvoki bili dovolj bogati, rabimo pa eno zadevo, ki te triggerje kvantificira po neki glasbeni logiki. Se pravi, rabimo quantifier, ima funkcijo, da te impulze, ki so merjeni v voltažah, nekako porazdeli po harmonični lestvici. In to je tudi od Instruo ena zelo lušna zadeva, ki se mu reče harmonig. Upam, da jaz prav to izgovarjam. Evo, tale reč. V sivi input tega harmonika bomo dali sivi monoter. Zdaj, ko smo te zelo kompleksne triggerje naredili, mu bomo dali trigger za inverzijo in za voicing, zaradi tega, da nam bo proizvajal nek, recimo, nice, lušten harmonični zvok. Da bi harmonizer delal, mu moramo dati noter neko lestvico. To smo že imeli enkrat, ko smo delali neko melodično zadevo. To pomeni, da teli gumbki, tem gumbkom se reče tonski gumbki in tu izberemo, kater ton se nam bo ohranil, kater ton nam bo kvantificiral in katerega bo izpustil. In jaz bi predlagala, da dokaj tako redko kvantifikacijo naredimo, da tonov ne bo preveč. To lahko pa izberete tukaj več, pa vidite, kako se vam bo to obnašalo. Da bi nam ta reč delala, je treba tudi en splošni sivi input dati in to bomo kar dali tale output od tega sample and holda, ki nam sproža recimo cel ta proces. Zdaj, vse to smo naredili zaradi tega, da dobimo tukaj en tako imenovani root noto in intervale te osnovne note. Se pravi, osnovna nota je ena, ki se sproži in potem je terca, kvinta in septa se generirata v teh zgornjih štirih outputih. No in zdaj smo končno prišli do tega momenta, ko bomo dejansko zgenerirali nek zvok, ne proizvajanja tona, zaradi tega bomo peljali še čez tako imenovani multicode filter, ki proizvaja tudi perkusivni zvok in temu se pa reče 1047 tudi od Instrua. Pa damo kar dva, zaradi tega, ker imamo tukaj več možnosti teh outputov, pa naredimo duplikacijo, če se spomnite, je kontrol oziroma CMDD, s tem, da smo z miško gor in se nam naredi duplikat. Potem pa določene tone peljemo v volt per octave tega filtra, hkrati pa tudi napišemo, tukaj je ena funkcija strike input, se pravi, to je na nek način tako kot trigger in damo tudi trigger noter, ki ga pa dobimo iz tega random samplerja. Zdaj pa gremo iz bandpass outputa, lahko bi tudi highpass ali pa lowpass izbrali in gremo v input. Zdaj moramo pa to še nastaviti. Zdaj, ko končno slišimo, kaj delamo, moramo pa prilagoditi še ta random sampler, da nam mogoče proizvaja neke malo bolj zabavne zvoke.
Malo se poigramo s temi gumbi, nastavitvami. Vedno, ko greste z miško čez, vam tudi piše, kaj ena zadeva dela. Mogoče lahko tudi klok peljemo v desni del tega randoma. Pa nastavimo preveč sem kors dvigelna, tako da nam malo, aha, level, to smo dali do konca. Tukaj sem pozabila nastaviti, da gre clock rate, je high. Nastavimo na high, pa damo na malo višje. Morala bi dati splošno urico v ta strike input. Gremo v divide clock dati to urico. V redu. Zdaj sem ga uspela potvikati, upam, da je vam uspelo potvikati. Evo, dala sem v strike, sem dala na eni, na tri polovice, se pravi vsako, ne vem, da je mal poliritmični udarec in potem en strike sem dala iz outputa od sample and hold. In tako upam, da mogoče moram še to mal prilagoditi. Pa prilagajamo tudi ta transpose od harmonizerja, da dobimo različne kvalitete teh zvokov. Pa še rej dvignemo tu. Evo, zdaj pa smo ga, jaz sem ga nekako uspela, še ta length sem nastavila na samplerju, tako da se je nekako začel obnašati malo bolje. Upam, da je vam uspelo vzpostaviti tale ritemček. Ok. Naslednjo, kar bomo naredili, bomo šli v vode Mutable Instruments in bomo vzeli, se pravi, Audible Instruments, bom izbrala v bandu, pa bom vzela Macro Oscillator. Ta je zelo zanimiv, zaradi tega, ker ima že digitalno dokaj veliko samplov gor, pa bomo potem pogledali, kaj vse dela. Potem pa bomo vzeli še eno zadevo, ki se ji pa reče Texture Synthesizer. Ta Macro Oscillator se mu sicer reče Plates v fizični verziji. Texture Synthesizer se mu pa reče Clouds in ta je zelo tak specifičen zvok ima. Zdaj najprej moramo trigati, samo malo bom dala malo bolj potiho, najprej moramo trigati z tem klokom naš trigger v makro oscilatorju. In potem ga peljem kar output v input od clouds in še aux recimo v desni input. In potem bomo naredili neko reč, bomo VCA uporabljali tako kot neke vrste attenuator. In sicer od ponovno od instruo.
mislim, da je tole dual VCA, pa bom kar duplicirala ga, pa grem z levega kanala v levi in pa iz desnega kanala, pa malo dvignem atenuacijo ali pa jo spustim, bomo videli, kako bo to delal. Evo ga. Bom malo dvigljena. Ok, pa mogoče bi predno... nekaj sem še pozabila pri tej perkusivni zadevi. Mogoče bi lahko dal malo delaya. En od zelo finih delayov, ki smo ga že uporabljali, je tudi v fizični obliki, pa bi lahko mogoče kar čez ta delay peljala tudi ta naš prekusivni zvok, da bo mečkan bolj zanimiv. Tole bom mutala za enkrat, pa ga lahko sinkam z našim klokom. Lahko bi ga sinkala tudi sample and hold, da ni tok predvidljiv. Ali pa recimo, da ja, ga dam na enega od teh naših klokov, pa mu malo dodam wetnessa. Lahko tudi malo dam feedbacka. Pa to, kar smo že delali, recimo ta sample and hold lahko uporabljam tudi za levo-desno panning. Gremo samo eno dati na panning, zaradi tega, da ne bo preveč predvidljivo. Ok, zdaj imamo že mečkano bolj tak granuliran, malo bolj zanimiv, več ritmičen zvok. Mogoče bomo malo umirili ta delay, da ni preveč nekak predvidljivo, da ga damo sam malo, recimo 0,25, pa malo manj feedbacka. Ravno to, da nam ga malo bogati. Zdaj pa isto lahko naredimo tudi s tem, ki je zdaj še zelo flat, pa gremo najprej ga uglasiti, tale naš makro oscillator oziroma plates in ne vem, če se še spomnite, z desnim klikom lahko nastavimo digitalni sample, na levi strani imamo oscilacije, na desni strani imamo pa perkusivni modul in če gremo recimo na tretjega pred zadnjim, dobimo recimo en tak zanimiv zvok, lahko izberemo tudi pred zadnjega, da je mečkam bolj prostorski zvok in potem mu lahko nastavimo frekvenco, tembr, harmoniko, morfing in tako dalje. Lahko ga uporabljamo tudi recimo kot perkusivni akcent. Lahko mu noter damo tudi voltage per octave. Lahko bi dala recimo voltage per octave od tega harmonizerja. Kar bi bilo zanimivo, lahko bi dala pa tudi voltage per octave od enega samplerja, ki tudi obstaja v fizični obliki, ko se mu reče permutation, pa lahko recimo kar probamo, kako to izpade, če mu damo clock tukaj. Recimo tale clock. Pa je že dosti bogat, pa recimo probamo, kako zveni, če mu damo oscilacijo na mesto perkusivnosti. Ali pa recimo, ja, recimo mu pustimo, da je perkusiven, ker je dovolj melodičen. Seveda
lahko shifting še naštimamo, pa marsikakšen parameter še znotraj tega samplerja, ampak tok za enkrat lahko mu damo tudi recimo manj stepov, pa manj bitov, pa manj moči voltov na bit, ne? Tako da imamo, ga lahko še uglasimo, zdaj pa seveda ta oscilator peljemo še preko filtra, ki je pa ta clouds, in tudi tukaj lahko neke parametre spremenimo in nastavimo, da dobimo drugačno, neko drugačno kvaliteto. Tudi tukaj lahko volt per octave noter peljemo. Lahko istega od samplerja, lahko tega od harmonizerja, od kvantifizatorja. Čak bom probala še, če bo vzel. Aha, zdaj pa, ker smo ga približno uglasili, pa lahko peljemo noter še malo delaya. Pa se mi potem fino obrne, pa ga malo umirim. Se pravi, kar dost spustim feedback dol in wet, da ni preveč granulirano, da ima še vedno neko strukturo. Pa zdaj poslušamo, kako s tem perkusivnim delom zveni. Mogoče se mi zdi celo malo preveč granuliran, zaradi tega še malo umilim ta wet in dry na obeh delayih, pa mogoče še sinkam tale delay z eno urico. Da pa bi imeli še malo bolj kompleksen zvok, pa izberem še en makro oscilator, pa še malo delaya. Tega bomo pa kar samo trigali z enim od razdelilcev od tega našega divide and conquer. V COM-u bomo noter spet peljali nekaj iz sekvencerja, pa bomo dali kar output, pa poslušamo, kaj imamo. To je recimo kar zanimivo. Tukaj lahko nastavimo nekaj malo bolj, recimo, melodičnega. Lahko probamo tudi, kako bi s harmonizerjem delal. Preveč flat, bo boljš, če bo s sekvencerjem, ki mu daje bolj variabilni volt per octav. Kot vidimo, se tukaj kar dobro spreminja. Ponovno probam, kako bi to bilo, če z malo delaya. Ne preveč delaya, pa lahko tudi na tem delayu damo še kakšno drugo funkcijo s tem gumbkom na desni strani, kjer imamo delay mode, to je spet digitalni sampli so notri. Pa poslušamo, če to sploh zveni v redu. Mogoče damo kakšno drugo sekvenco noter. Thank you.
mislimo, da je to kar zabavno. Pa mogoče lahko sprobamo še s kakšnimi drugimi digitalnimi preseti. Ta je kar v redu, ker hočemo recimo imeti dovolj širok spektr, pa je dost visok, mogoče še malo frekvenco zvišamo, zaradi tega, da dobimo širino nižjih frekvenc pa višjih frekvenc. Se pa še mogoče jakost malo prevelika tukaj. Še malo jakost. Umerimo mogoče te perkusivne zadeve mečken, damo pač bolj potiho. Pa seveda te prve palčke lahko malo spremenimo zvok. No, dobili smo kar tako goofy, malo poliritmično, malo nagajivo, nagajiv zvezek. Mislim, da imate tukaj kar veliko parametrov, ki smo ga že tokom tele igre malo pregledali, ampak predvsem je pomembno, da obrnete čim več gumbov, da sprobate kaj, kakšen gumb dela, tudi bodite pozorni, kaj vam piše na gumbih, kaj določa gumb dela, ponavadi je funkcija, je funkcija že napisana s tem, ko greste z miško čez gumb, tako da jaz vam želim veliko veselja pri igranju tele poliritmične zadeve, predvsem pa ena spodbuda, da začnete raziskovati, kako bi si počasi, mogoče v roku enega leta, lahko začeli graditi iz BCV-ja, pa tudi kakšen fizični modul, mogoče začenši z eno vrstico 108 HP in potem dalje v fizične umestnike.